Na, večina domačinov je odšla Kopitarja pozdraviti na letališče, so priprave na sprejem potekale nemoteno. Na nogometnem igrišču, kjer so potekali tudi ogledi tekem, bo za več tisoč glavo množico nocoj dobro poskrbljeno. Kot domačini čutimo neko dolžnost, da pripravimo en tak top sprejem Anžetu, ki je res dosegel en velik dosežek, en velik uspeh. In mislim, nam je bila v čast organizirati nekaj podobnega in upam, da bo tudi obisk temu primeren. V to ne dvomi nihče. Upam, da čim več, no. Če jih bo 10 000, bo super. Pripravljeni? Ja, smo. Imamo dobro organizirano set, tako da bo. Domačini na Hrušici so se danes čez dan res potrudili, do večera pač mora biti vse tako, kot je treba. Mislim, da bo tole čist konc, da jo cele Jesenice Hrušica v luft. Sej, Kopitar je prvak, tako da z njemu v čast smo tole prštimali, tako da mislim, da bomo vsi slavili. Kopitarju bodo pripravili tudi glasbeno presenečenje, prišla bo Sidarta. Dobar dan, hokejist Anže Kopitar je doma. Pred dobro uro je na brniškem letališču pristalo letalo, s katerim se je pripeljal ta vrhunski slovenski športnik, ki je z moštvom Los Angeles Kings osvojil naslov prvaka Severnoameriške hokejske lige. Množica ljudi ga je pričakala že na letališču, veliko slavje na čast hokejskemu prvaku pa nocoj seveda pripravljajo na Hrušici. Opravičujem se, da ste ostajali ob tako zgodnji uri, je pa v pristanku doma pred slabo uro na vdušeni množici na Brniku dejal naš hokejski as Anže Kopitar, ki nas je s kralji močno navduševal in postal eden največjih promotorjev naše države čez lužo. Več 100 navijačev in domačih ga je pričakalo opremljenih v drese, rokavice, z visoko dvignjenimi transparenti in se mu poklonilo. Kralj je končno pristal na domačih tleh. Najprej se vsem skupaj reči zahvalo za tale sprejem. V bistvu je sploh težko tole spraviti v besede, ker je res neverjeten zdaj. Hkrati se vam rad tudi upravičil, da ste mogli tako zgodaj zjutraj vstajati, pa... Jaz mislim, da je bilo vreden, no, pa da so zdaj konkretno proslavili tole, pa zame to normalno bo zmeraj ostalo v spominu in, ne vem, prvi izmer verjetno najslajši, ampak upajmo, da to ni ta zadnji. Naša ekipa z Gašperjem Jakominom je na Brniku, kjer še vedno traja posebna novinarska konferenca. No, na Hrušici, kjer domačini v Kopitarjevi domači vasi zanj pripravljajo velik sprejem, pa je Barbara Golub. A gremo najprej na Brnik. Gašper, videli smo na Brniku že dolgo ob sprejemu kakšnega našega športnika. Ni bilo toliko ljudi in seveda veselje nepopisno. Veselje je definitivno nepopisno. Približno 500 do 1000 navijačev je prišlo pričakati našega heroja, kralja Anžeta Kopitarja. Nekateri so čakali že od 16:00 in seveda vsi so proslavljali, se veselili. Vročica pa je dosegla vrelišče, ko je seveda naš Anže Kopitar stopil skozi vrata in seveda pozdravil vse svoje zveste privržence, ki so ga spremljali celotno sezono, še najbolj pa v finalu Stanleyjevega pokala. Tako da najbolje je, da si pogledamo izjave teh navijačev, kaj so imeli zapovedati, ko so Anžeta videli na domačih tleh. Kralj! Kralj! Vsaka mu čast! Živa legenda, res. Ja. Res. To je največji uspeh slovenskega športa. Doživetje, ko smo se srečali s njim v Ameriki, bil nepopisen ta sprejem tukaj pa tudi. In mislim, danes na Hrušici, to je mesto rojstva Kopitarja, da se bo danes Sava tam ustavila, ali bo se ustavila, ali bo nazaj proti Ratičem tekla, počastila bo najboljšega Slovenca vseh časov. Lahko rečemo, da navijači seveda so dobili svoje, ampak ne čisto. Stanleyjev pokal še ni prišel v Slovenijo, vendar Anže Kopitar je obljubil, da ga bo prinesel in takrat bodo navijači si lahko napasili oči. Toliko za zdaj. In če slabo uro bo Anže prišel na domačo Hrušico, kjer so najbolj zagreto spremljali končnico NHL lige, ustajali sredi noči in množično navijali na prostem. Praznično bo, kot kaže tudi danes, sredi kraja se je zbrala množica ljudi, ki želijo svojega junaka med prvimi v živo tudi pozdraviti. Ja, in tam je tudi Barbara Golub. Barbara, prav gotovo so domačini že zelo nestrpni.
Ja, seveda so nestrpni, kakšni pa naj bodo. Pravijo namreč, da bo Kopitar zares doma, ko bo prišel domov na Hrušico. Tukaj se je že zbralo nekaj najbolj ustrajnih, zagretih navijačev Anžeta Kopitarja. Pravijo mu kralj, pravijo mu Kopistar, tako kot tudi v Ameriki. In odločeni so, da bodo tukaj počakali, dokler ne pride in z njim rajali pozno v noč. Prišel naj bi, to so zdaj čisto zadnje informacije, 15 minut čez 8. Do takrat je še nekaj časa, da lahko pridete sem tudi vi, če imate seveda to možnost. Sicer pa na Hrušici bo pestro, zabavno, ansambl Čuki in pa ansambl Presenečenja se obeta. Seveda glavna zvezda pa bo Anže Kopitar. Pričakovali so ga že konec tedna, a seveda so naredili račun brez krčmarja. Obetali so si njegovega obiska na dnevih športa in zabave tukaj na Hrušici. A še preden so sploh vedeli, da bo igral v končnici NHL lige in se boril za Stanleyov pokal. No zdaj je pokal njegov, naš, kot pravijo na Hrušici. In Anže jim je preko Skypa v soboto rekel, komaj čakam, da pridem domov. No in zdaj domov zares prihaja. Poglejmo, poslušajmo, kaj pravijo domačini, najbolj zagreti navijači, ki so tukaj že več kot eno uro. Slovenija zdaj prepoznavna, zahvaljujoč njemu, a ne zdaj za Slovenijo veliko se vedja, ne? Ne, nismo gledali, bilo prepozno. Kao gledal? Mi smo sem prišli zaradi Kopitarja, ki vemo, da je zelo v redu, da se je potrudil in da je za Slovenijo naredil nekaj zelo velizga. Mar za tega talenta, talent skriva, pa ga ne pokaže, no, on ga pravzaj res pokazal. Spremljamo njihove tekme, njegove tekme, načeloma kar vsi družinsko po televiziji, tako da je fino, da pride malo domov. Valvija, ki je Slovenija, še posebej pa Hrušica. Vse. Zaradi Anžeta Kopitarja. To pa je on? Najboljši hokejist. Kaj pa to pomembno ga naredil? Prosim? Kaj je to velika naredil? Ja, veliko golov je dal. Vidim, da je pestro okrog tebe, plešajo ali kaj. Skratka, povej nam še, kaj vse je domačinom povedal Anže Kopitar. Verjetno jim je zaupal tudi, kdaj pride v Slovenijo Stanleyov pokal. Ja, ne boš verjel, ampak natanko niti on sam tega še ne ve. Najverjetneje nekje julija ali pa avgusta, torej sredi poletja. Morda bo kdo celo spremenil svoje dopustniške plane zaradi tega dogodka, kajti takrat bo na Hrušici nedvomno spet veselo. Tako kot je že danes, Anže Kopitar je dvakrat prišel na odr, obakrat izjemno dobro razpoložen, čeprav pravi, da zdaj pa res konec, dovolj ima, hoče malo miru, jutri bo čas za kosilo pri babici doma, kot smo izvedeli, bodo na meniju jetrca in pa bire krompir, mislim, da vem pravi podatek, pa je ima to zelo rad in predvsem si bo privoščil nekaj dni zase za svojo družino, zdaj si to zasluži, na to pa naslednjič ga bo javnost lahko spet bolj podrobno videla. 30. junija, to je prihodni konec tedna, ko bo nastopil na dobrodelnem golf turnirju na Bledu. Toliko pa za nocoj iz Hrušice. Hvala lepa, Barbara, lepo praznujte še naprej. Zdaj pa poglejmo še, kako je bilo popovdne na Brniku, kjer ga je pričakalo več 100 navdušencev. Nekateri so ga na vročem soncu čakali od 4 popovdne, pristal je okoli 5:30. Le na kratko jih je pozdravil, a kljub temu požel veliko vzklikov in pohval. Zvoki harmonike, navijači oblečeni v barve Los Angeles Kingsov in številne slovenske zastave so še dodatno popestrile sprejem za slovenskega hokejskega kralja. Najbolj srečni so dobili njegov avtogram, drugi pa so ga videli le za trenutek, a za vse je Anže Kopitar heroj. Kralj, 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 drugi. Vsaka mu čast. Ne, verjete, nikoli več ne bo kaj taga. Doživetje, ko smo se srečali s njim v Ameriki, je bil nepopisan ta sprejem tukaj pa tudi. Sej sam, da ga vidimo, ker itak nam je toliko spancov ukradil, tako da smo mogli še danes pridati. Najbolj ustrajni in zvesti navijači so dočakali tudi govor Kopitarja in takrat je vročica dosegla vrelišče. Najprej se vsem skupaj res zahvalim za tale sprejem. Prvi izmer verjetno najslajši, ampak upajmo, da to ni ta zadnji. Na sprejemu pa niso manjkali niti njegovi reprezentančni kolegi, ki so največji slovenski hokejski zvezdi prišli stisniti roko. Slovenija si ti ne zaveda, kaj je že to uspelo. Sanje vseh nas hokejistov, on jih je dosegel. To je največ, kar se lahko doseže v hokeju. Jaz mislim, da tle komentar ni potreben. Mislim, da
Vsi, ki začnejo trenirati hokej, nekako se želijo biti NHL zmagovalci. Kljub bučnemu sprejemu so bili nekateri navijači za trenutek nekoliko razočarani, saj niso videli Stanleyjevega pokala, a jih je Anže hitro potolažil in obljubil, da bo cenjena lovorika zagotovo prišla v Slovenijo. Dobro večer. Živimo v časih, ko so dobre novice strašno iskano blago. In tako je razumljivo, da je zgodba Anžeta Kopitarja, enega izmed naših najboljših hokejistov, hokejistov kalifornijske ekipe Los Angeles Kings, ki je letos nekoliko presenetljivo osvojila najbolj cenjeno lovoriko v tem športu, Stanleyjev pokal za zmago v severnoameriški poklicni hokejski ligi NHL, izjemno močno odmevala. Kopitarjeva zgodba se je na simboličen način nocoj končala doma, na Hrušici, kamor se je mladi hokejist za kratek čas vrnil in kjer so mu navijači predvideli navdušen sprejem. Tam je tudi naš dopisnik iz Gorenjske, Jan Novak. S policijskim spremstvom se je Anže Kopitar malo pred 19. uro iz Brnika podal proti rodni Hrušici, kjer je pred nekaj tisoč glavo množico doživel še en neverjeten sprejem. Ja, feeling je bil zelo dober. Bil sem eden, mislim, da sem bil to četrti. Za zmago v severnoameriški poklicni hokejski ligi NHL izjemno močno odmevala. Kopitarjeva zgodba se je na simboličen način nocoj končala doma, na Hrušici, kamor se je mladi hokejist za kratek čas vrnil in kjer so mu navijači predvideli navdušen sprejem. Tam je tudi naš dopisnik iz Gorenjske, Jan Novak. S policijskim spremstvom se je Anže Kopitar malo pred 19. uro iz Brnika podal proti rodni Hrušici, kjer je pred nekaj tisoč glavo množico doživel še en neverjeten sprejem. Anže Kopitar, ki je trenutno največja slovenska športna zvezda, je svoje prve hokejske korake naredil na Hrušici in na Jesenicah in danes je ponos in navdušenje ulil v številne svoje sokrajane. Kaj pa se na Hrušici dogaja zdaj? S kolegom Novakom imamo neposredno zvezo. Dobro večer. Zdaj, hokejski junak ima za seboj izjemno dolgo sezono in naporno potovanje. Kdaj mu bodo navijači končno namenili nekaj počitka, Jan? Dobro večer z Hrušice. No, nekaj počitka bodo Anžetu Kopitarju navijači in številni navdušenci dali že čez nekaj minut, saj se bo Anže Kopitar kmalo odpravil proti domu. No, val navdušenja, ki je danes zajel okoli 5000 ljudi, ki so se zbrali tule na Hrušici. V pravem prazničnem vzdušju je kakšnih 500 najzvestejših navijačev na Brniku pričakalo trenutno največjega slovenskega športnega zvezdnika. Čeprav utrujen od dolge poti jih je, takoj zatem, ko je objel najbliže, navdušeno pozdravil. Takšnega sprejema so bili doslej deležni le dobitniki medalj svetovnih prvenstev in olimpijskih iger, ter jasno nogometni reprezentanti. Zame to normalno bo zmeraj ostalo spominu in ne vem, prvi zmer verjetno najslajši, ampak upajmo, da to ni ta zadnje. Dobitnik Stanleyjevega pokala in najboljši strelec končnice je na to strnil vtise svojega neverjetnega potovanja do najbolj cenjene hokejske lovorike na svetu. Nekako se doživiš, pa po koncu vsega se lahko malo ozreš nazaj in greš skozi, oziroma v svoji glavi greš skozi vsa dogajanja in je bilo nepopisno. Kopitar je bil med najboljšimi igralci ekipe. Naslov pa je še toliko slajši, saj je bil nepričakovan. Vsakič smo se s fantom dobro, smo se nekako kar debel gledali, da v bistvu smo na vrhu sveta in nekako je to težko doživeti, ampak mislim, da pač parada naša, pa takili sprejemi tukaj, ki sem jih danes doživel, ti nekako pomagajo to, da se vsega zavedaš. Kaj pomeni Stanleyjev pokal, pove tudi dejstvo, da so kralji Los Angeles spremenili iz košarkarskega v hokejsko mesto. Prepoznavnost se je malo povišala, ja, tudi sama euforija je bila zelo velika, vsi so se vozili z avtomobilom, pa mislim z zastavcem na avtomobilih, tako da je bilo lepo videti. Podobno, če ne že večjo euforijo, kot danes pa lahko na Brniku in na Hrušici pričakujemo, ko bo v Slovenijo prispel Stanleyjev pokal.